nami tudi profesor dr. Ana Kranc, ki je izobraževanje odraslih uveljavila kot akademsko panogo in sodelavci prvo v Jugoslaviji razvila Slovensko univerzo za tretje življenjsko obdobje. Izdala je več knjig in objavila okrog 300 člankov. Ustanovila je prvo slovensko revijo za izobraževanje odraslih, Andragoška spoznanja, in bila njena glavna urednica skoraj 20 let. Njeno današnje razmišljanje je usmerjeno v premislek o pomembnosti starejših kot viru človeškega kapitala vsake družbe. Prosim. Slovenska publika zbere nekje. Pozdravljam zelo idejo, da premagujemo centralizem, ki smo ga bili naučeni in se stvari ne dogajajo več samo v Ljubljani ali kvečem še na Bledu, ampak da se lahko dogajajo kjerkoli, kjer so ljudje. Dogodki morajo slediti ljudem in njihovim potem. Pozdravljam vas tudi v imenu naše slovenske mreže za tretje življenjsko obdobje in smo zelo veseli in bodimo ponosni vsi, ne samo univerza, da smo po tej plati prvi v Evropi med evropskimi državami in dobivamo sedaj projekte, da prenašamo know-how, kako organizirati, kakšno izobraževanje, zakaj ljudje ostajajo 20 let na izobraževanju, to so nove formule, nove paradigme, tudi v druge države, Latvijo, Litvo, Portugalsko, Estonijo in tako dalje. To se pravi, da nismo v Sloveniji vedno bi rekla, podložniki, ampak smo tudi zmagovalci in kot taki moramo stopati naprej in ta občutek želim, da bi imeli vsi, vsak človek je pomemben, da bi lahko stopali korake naprej, kajti čakajo nas veliki izzivi in velike spremembe, to, kar je gospa Puklova omenila, nove paradigme. A veste, to zveni zelo učeno, nova paradigma. Nova paradigma ni nič drugega kot to, da neko pravilo, ki ga je znanost nekoč ugotovila in je delovalo 100 let ali pa 50 let po starem dolgu, vsekakor z njim ste lahko razložili dogodke v praksi, naenkrat ne velja več. S tem pravilom ne moreš več razlagati realnosti in takrat moramo poiskati nova pravila, nič druga, to je nova paradigma. Ampak mi stojimo v prehodnem obdobju, v nobenem kriznem obdobju, krize ni, je samo prehod, prehod starega k novemu in moram reči, da bi že v uvodu poudarila to, da nas hranijo samimi negativnimi stvarmi. A vi ste, če greste po gozdu, pa je tam ena žival, ki je crknila in propada, kaj se vam zgodi? Vse okolj smrdi. Tisto, kar propada, ni prijetno. Je depresivno, je moreče, ampak mi gledamo samo to. Gledamo na televiziji, poslušamo ljudi, beremo časopise, slovenske novice, ki gledajo samo dogodke, ki propadajo, kdo je kako ubil, kjer nesreča je bila, kjer kaj še narobe, kdo je kradu. Nas držijo v propadajočem svetu 20. stoletja. Pri nas v praksi med ljudmi pa nastaja družba 21. stoletja. In na nekatere spremembe bi vas rada opozorila. A bo šlo? Kar malo, ja, da mi ne bo čist pred nosom. Hvala lepa. Vi zašla bom nazaj, tja v 90. leta, ko po kakem mnogih mojih predavanjih sem doživela, da so rekli, se lepo, veste, se lepo poslušati, ampak to je utopija. In ko sva se srečala v Ljubljani, smo povabili očeta vseživljenjskega izobraževanja in to je dobro, da vemo, kdo je. Paul Legrand, direktor Francoskega inštituta pedagoškega v 60. letih. In mu povem to, da to mi ni prijeten občutek, da se mi zdi, da sem realna, da gledam iz prakse ven, z empirije ven, da je, pa me Legrand pogleda, pravi kolegica, jaz isto doživljam. Vsi mi rečejo, to je utopija. Vse življenjsko izobraževanje je itak utopija. Za vas ni več, a vidite. Utopija, je rekel, veste, kaj jim odgovorim? To je utopija, ki jo že živimo. In to bi vam rada pokazala, da marsikaj, kar nastaja novega,
kar si obetamo, da bo novo, ni utopija. Nove, nove oblike življenja, družba 21. stoletja obstaja med ljudmi, obstaja v praksi, ampak ne obstaja v politiki. Če si politik, moraš varovati stanje, moraš varovati državo. Braniš avtomatično stanje, ki je bilo, stabilnost zagotavljaš ljudem. Praksa gre pa svojo pot. Težko je delati spremembe z stališča politika. Lažje jih delajo nevladne organizacije, lažje jih delajo društva, interesne skupnosti, ki porinejo neverjetne stvari naprej, ker imajo to svobodo. Politik je omejen na svoje delovanje. Ne more vsega spraviti na papir, kar se že dogaja med ljudmi in to nas marsikdaj še čaka. Glejte, te nove paradigme, jaz vam bom nekaj omenila, recimo ena od velikih paradigem, velikih paradigem je, ki je oprit nam, vsem, ki delamo na zavrženem področju izobraževanja odrasli, ki dobi nekaj stotink nacionalnega dohodka, ampak vztrajamo na tem, ko smo optimisti, ker verjamemo v svoje delo, ker verjamemo v ljudi in v prihodnost. Pozitivno gledamo na to. Ena od velikih paradigem in sprememb je, da preidemo od proizvajanja predmetov, to se pravi, da iz 20. stoletja končno stopimo ven in gremo, v 21. stoletju je proizvodna ljudi. Ampak, nagajam, dobro, jaz govorim tudi z rokami, pa si mislila, da bom imela proste roke. Dobro, 21. stoletje, kaj to pomeni od proizvodne predmetov, proizvodni ljudi? Jaz vam dajem zdaj na začetku nekaj izhodišč, da jih pozorno sledite in vi interpretirate in vi nasprotujete v naši diskusiji na koncu. Moramo nekaj časa pustiti za diskusijo, da slišimo eden drugega, da slišimo več glasov, ne samo neka pravila, da razmišljamo o tem. A veste, ko pravimo, zelo dobro izhodišče sem dobila pri, že pri programu te konference, in sicer zakaj? Ni tipična konferenca, veliko doživljajskega je noter. A smo se zavedali, zakaj smo to naredili? Povsod hočemo nekaj doživeti. Najprej niste šli čisto zavestno, ampak ste šli po občutku. Ne more biti samo predavanje, mora biti film, mora biti neko gledališče, ki ne bodo predstavili, mora biti nekaj drugega. To je že nova paradigma, ki pove, kaj so kompetence ljudi. Kompetence ljudi so doživetja. Človek ne more osebnostno zrasti in biti sposoben samostojnosti, ustvarjanja, se odločati pravilno, se odločati hitro, če nima razvite osebnosti. Kompetence so osebnostne lastnosti. Vi imate diplomante, jaz če svoje gledam, z 10 so končali, z 9, ampak nimajo kompetenc. Jaz jih nikoli ne bi v projekciji upala vzeti, so pa diplomirani. Ampak kompetence so nekaj druge od papirja in od narejenih izpitov. Kompetence so doživljanje. Vidite, in to so tiste tipalke, ko tipamo naprej, kaj in oblikujemo, so oblikujemo to družbo 21. stoletja in prinašamo rešitve. Drugo, kar je, mi vrabci čivkajo, da ministrstva nimajo za kulturo, a imajo. Nam skoraj umirajo naši umetniki, naši ustvarjalci, ker ne morejo toliko, toliko davko plačevati na tiste svoje boge honorarje avtorske, pa rečejo, znajte se dobite kako podjetje, da vam izda račun, boste malo manj plačali, tako dalje, da preživijo, begajo sam in tja. Vlada, politika nima. Zakaj? Ker je to nepotreben izdatek. Nepotreben izdatek izobraževanja, tudi mi izobraževalci odrasli smo. Nepotreben izdatek je zdravstveno zavarovanje, je zdravstveni sistem, ki vzdržuje ljudi. Zakaj? Vse to so indikatori preteklosti, ostanki preteklosti, zato, ker človek ni pomemben. Ker je celo 21. stoletje bilo oblikovano tako, da smo snemali profile delovnih mest. A smo jih? Ta mladi vi ne boste vedeli za to, ampak mi smo vprašali stroj, kaj naj ta človek zna, ko bo delal ob stroju. Danes je to obrneno.
Robot lahko dela samo to, kar mu človek ukaže. In zato je robotizacija, digitalizacija velik korak naprej in velika sprostitev človeških lastnosti. In pot, edina pot, mogoče zveni malo čudno, so ljudje, ki se bojijo robotov, ampak to je edina pot v bolj humano družbo 21. stoletja. Ko postane človek glaven, ampak se mora oblikovati, on mora biti komandant nove tehnologije. Globalizacija, nova tehnologija, izkoriščati to. A viste, kdo zdaj pritiska na proizvodno ljudi? Kdo se je prvi oglasil? Proizvajalci programov, proizvajalci digitalne nove tehnologije, informacijsko-komunikacijske tehnologije in tako dalje, ker naenkrat so opazili, da ni tržišča, ni ljudi, ki bi znali to uporabljati, ki bi znali vse funkcije. Za manj pocenjujejo 3D tiskalnike, ga dobite že za 100 evrov, lahko, če ni ljudi, ki bi delali programe. Naenkrat smo začeli uvajati programiranje. Mi imamo projekte, programiramo, upokojenci se učimo, kako programirati, če sanjalo se mi ni, mogoče pred par meseci. Vrtci so dobili način, kako se otrok z igricami uči programirati, kakšne ogromne zahteve od človeka. A viste, ampak mi moramo priznati nove paradigme, nov prehod in se s tem sprijazniti. Bom dala nek drug primer, kako je težko. Veliko krat se spomnim ob teh razmišljanjih, stoletja, ko je Singer, tovarna Singer, mnogi poznate Singer šivalne stroje, začela naenkrat proizvajati šivalni stroj in povzročila pravo revolucijo v angleškem parlamentu. So rekli, vsi obrtniki, ki na roko šivajo moške obleke, bojo izgubili kruh. Vsi bojo lačni ljudje, vsi bojo brezposelni. Ne smejo proizvajati šivalni stroj in po dolgih diskusijah je parlament le dovolil, ker nekateri so pa malo zagovarjali, da proizvedejo 6 šivalnih strojev na leto in ne več, da ne bi ogrožali ljudi. 16. stoletje je burno za Evropo, zakaj? Ker delavci zagledajo stroje in jih razbijejo. Prve delavnice so ljudje sami, bivši delavci, ki so ročno delali, šli in uničili, jih razbili, burna obdobja. Veliko konfliktov, Evropa je bila vojna takrat. Ne? Vidite, ni potrebno, danes smo na neki drugi civilizacijski stopni in lahko pristopimo, jaz saj upam tako, po mirni poti, racionalno, na novo pot življenja, ki je veliko bolj humana. Če bi ljudje to vedeli, ne bi volili populistov, jih ne bi bilo strah prihodnosti, ne bi se počutili nesigurne, če bi mi dovolj jasno pokazali, pot v humano družbo, ki je boljša. Zakaj pot? Zato, ker ne zahteva od človeka znanja, številke. To je na internetu. Ampak zahteva lastnosti. Tiste lastnosti, ki pridejo na račun šele, ko nas robot in nova tehnologija razbremeni mišic, razbremeni fizičnega dela, razbremeni morečega dela in ko dobimo svojo ceno šele, svojo pametjo, svojimi čustvi, svojo empatijo, svojim socialnim povezovanjem kot socialni kapital in kot človeški kapital. Zdaj pa gledamo človeški kapital. Nekateri trendi staranja družbe povzročajo veliko zaskrbljenost. Mladi obupujejo in konflikt med generacijami se vedno bolj veča, ker so prepričani, da stari smo zapufali družbe, da stari smo vse požrli, kar je bilo treba in za njih ni nič ostalo. Ne vejo pa, da prehajamo iz družbe imeti v družbo biti. Da ti greš lahko kamorkoli po svetu, lahko je ne vem kakšen potres, če si ostal živ in imaš v glavi svoj biti, imaš svoje znanje, si boš vedno pomagal. Vile niso dovolj, jahte niso dovolj. Marsikaj nevihta, potres uniči. Od imeti k biti. Kako je to daleč? Mi smo prevedli Frommovo knjigo, ki je napisal to nekaj desetletij nazaj, ampak zdaj je doživela tudi v Sloveniji svoj prevod.
To je med nami, to je utopija, ki jo živimo. Naj vam povem, blizu nas na Poljanski v Ljubljani je trgovina z nepotrebnimi darili. In tam prihajajo po novem letu, gledam gospe, kar z avta v gajbicah nosijo noter to trgovino in poglejte si jo kdaj, če želite kaj. Vse dobite po 50 centov. Ta denar je potem za klošarje. Ampak danes ne rabimo več kristalnih pepelnikov, ne zato, ker ne kadimo, zato, ker ne rabimo predmetov, zato, ker so nam odveč tisto. Vedno pogosteje slišite znance, ko rečejo, naraj bi vse zagnala ven, da bi imela sobo, da bi uživala prostor, da bi sonce sijal noter. Ne vsa ta stvar moram prav brisati, nabiralci prahu. Za rojsten dan kaj pričakujejo naši prijatelji? Da jim kupimo karto za koncert. Ali da jim damo abonma za gledališče. Ali da jim organiziramo izlet, češ vršič in rečemo, te bomo povabili, boš šla z nami. Zakaj? Razvoj osebnosti, razvoj človeških lastnosti zahteva doživljanje. Tu se bodo morali tudi šole zelo spremeniti. Lažje ljudske univerze kot šole. A veste, ker mi smo navajeni druge publike. Lažje mi smo drugačni. Lažje smo mi ustvarjalni. Za šolski sistem, ki je tradicionalen, vtrujem bo bolj težko. Čeprav, kot trdijo strokovnjaki, vzgaja pohlevne delavce za industrijo 19. stoletja. Ne pa ustvarjalce, kjer je vsak drugačen. Vsak se odloča, vsak daje iniciativo ljudi, ki so kompetentni. Naslednje izhodišče bi pa izkoristila film. A vi ste slišali gospo, ki je rekla, jaz nekaj koristnega naredim, gospa ima palčko, bolehna, ampak hoče nekaj narediti za družbo dobrega. Mi vsi živimo od tega, da nekaj dajemo, a ne samo, da sprejemamo. Pa pravi, veste, ko jaz te smeti sortiram, pa mislim, da sem kar nekaj dobrega naredila. Lep občutek. Tu ni rešitve. Mi jo ne onesnažujemo okolja. Onesnažuje ga potrošništvo, ki ni prešlo iz kvantitete predmetov in proizvodne k kvaliteti predmetov in proizvodnje. Poglejmo situacijo. Veste, ko jaz opazujem prakso, ker sem od Lengrana ven bila obremenjena s tem, da je moja naloga, da odkrijem, kje se porajajo te paradigme v praksi. Da odkrijem, kje je šel razvoj naprej nekaj korakov, da znam povedati, če predavam. In poglejte, recimo, ljudje pravijo, ja, če ne bodo ljudje kupovali, pa ne bodo tovarne proizvajale. In pravim, ni treba. Ni treba, da proizvajajo. Ja, ljudje morajo delati. Ni treba. Ja, kaj bojo pa delali? To so se spraševali recimo v Kanadi ali pa v Ameriki na začetku, zdaj ne več. So delali Luna Parker. Da ne bojo ljudje se pretepali doma, bili brezposobni, ker so navajali bili hodi v službo, ne grejo pa na vrtiljake, pa ne se tam celo popoldne vrtijo, pa za malo ceno, pa to imajo. Ne rabimo tega. A veste, v novi družbi, kaj je naše največje delo? Mi smo mislili, da delo vedno, ko nekaj preneseš, ali pobarvaš, ali prepišeš, to je delo. Drugo ni delo, ne? Hodi v šolo, da ti ne bo treba delati. Danes velja, hodi v šolo, da boš to lahko kaj počel in ustvarjal, da boš lahko delal. Stvari se spreminjajo, bistveno spreminjajo. In raziskave v tem svetu, ki je nekaj desetletij pred nami, kažejo zadnje, ki sem jih brala, moram reči, da tudi mene malo presenetile. Odgovor, ki ga nisem sama odkrila, je, da glavno delo prihodnosti je izobraževanje, je učenje, je osebnostni razvoj. Pa spet gremo v prakso. A kje v praksi zasledimo to? A je kak časopis, kak dnevnik, ki nima na 10 mestih osebnostni razvoj? A imate to v ušesih? Vsaka čarovnica uspeva prodati, kar hočete.
dislektikom prodajo otrokom z učnimi težavami, da če bojo telovadili zjutraj z rokami, da bojo lažje brali. Nesmisel, ampak gre krasno promet. Ljudje iščejo, ljudje so, mi hlepimo in smo pred tem, da se vsi osebnostno razvijamo vse življenje. In zato potrebujemo neke programe, neka središča, neko dogajanje, neka doživetja. A veste, danes najlažje zaslužite, ko prodajate osebnostni razvoj. To bo vedno dober biznis. Zdaj pa pogledajmo še v praksi malo, kje smo, to proizvodna predmetov in proizvodna stvari ljudi. Zamislite si ena od ljudskih univerz, da bi vi imeli, recimo, če bi bila to ljudska univerza v Ljubljani, da ima stavbo gospodarske zbornice. Ste se nasmehali, ne? Ker se vam zdi skregano zdravo pametjo. To je 21. stoletje. Ko sem bila v Šanghaju v delegaciji mednarodni na Kitajskem nekaj tednov, sem povsod videla, da so največje palače, najbolj eminentne palače posvečene čemu? Izobraževanju odraslih. Pokaže na status. A vi ste, pokaže na status. Ali zamislite si, da bi ena od gorenskih ljudskih univerz dobila Brdo, dobila vse milijone namesto MBA? Zamislite si. Težko si je zamisliti, ker MBA je podaljšek in sluškinja gospodarstvu. Neki ideologiji. Ampak pred par tedni sem brala razpravo, kjer piše buldožiranje fakultet za menedžment in visoki šol za menedžment, ker so sramota, ker so univerzitetni, ker neko ideologijo tržnega gospodarstva in manipulacije z ljudmi prodajajo kot znanost. Marsikdo od vas se ne bo strinjal, ker je zelo različno od tega, zato sem rekla, da vam dam izhodične teze za razpravo in vaše kritično razmišljanje naprej. S temi nekaj primeri sem hotela vam povedati in pokazati, da spremembe so že v praksi, če niso pa še v politiki, ampak to je dobro. Najprej mora življenje, najprej morajo ljudje, najprej mora vsak dan imeti pojave, da jih potem znanost lahko reflektira, ali pa da jih politika strne v neko pravilo za vse. Ne? To je verjetno naravna pot. In je tako, da mislim, da gremo pravo pot. Drugo, kar je, mislim, zelo zanimivo, da razvoj ne pozna državnih meja. Razvoj ne pozna državnih meja. Mi smo delali evropsko študijo o tem, zakaj bi se odrasli lahko učili. Koordinator je bila univerza v Levnu, v Belgiji, in so dali Slovenijo in Estonijo nas noter, da bomo malo drugačni, ker smo iz socializma prišli v sredi 90-ih let in mi smo tudi rekli, zdaj bomo pa videli sami podatki, kako, kaj smo mi vse zgubili, ker smo šli v enem drugem političnem sistemu, smo šli radovedno noter. Naša radovednost ni bila nič potešena, ker smo imeli enake trende, enake profile kot druge evropske države. Čist isto. Isti razvoj, iste potrebe, za isto bi se izobraževali, ko ste potegnili Slovenijo, pa poprečje evropskih takrat članic, pa Estonijo, pa poprečje evropskih članic. Vsi smo si bili podobni, ker razvoj gre mimo državnih meja. Razvoj gre s človeškimi čustvi, s človeškimi sposobnostmi naprej v nek nov tok in mi smo veliko bolj determinirani, tudi v našem razmišljanju, tudi ne samo umetniki v ustvarjanju, s tem, z nivojem, na katerem je neka družba, je neko okolje. Mi smo družbena bitja in smo odvisni od družbe. Jaz sem vam pripravila PowerPoint, ampak to je moja stara slaba navada, da je meni je publika važna, jaz gledam vaše oči, vaše reakcije, da vas ne zgubim iz vida in pozabim potem na PowerPoint, pa se vse na. Nekaj slikic in tako dalje, ampak bomo pustili tam. Glejte, nove paradigme. Jaz bi vam kot izobraževalcem omenila nekaj novih paradigem. Tudi članke imamo o tem, v andragoških spoznanjih in tako dalje. Kaj so te nove paradigme? Od sposobnosti k motivaciji.
A veste, kako je to težka paradigma? Ko smo mi v 80-ih letih, je bila prevedena knjiga Inteligenčni kvocient francoskega avtorja Michela Torta, da inteligenca ni prirojena, ampak se razvija in ko ti meriš test, jer si v bistvu meriš, v kakšnem okolju je ta človek živel do dneva testiranja. Razen v 2-3%, ker se gre za umsko prizadetost, to je druga stvar. Ampak vsi normalno rojeni se lahko učijo in vsi normalno rojeni končajo lahko fakulteto, če vzamemo to kot kriterij. Vsi, če se bodo dovolj učili. To se, ampak, pa rečejo ljudje, ja, pa se ne bodo, se ne marijo iti naprej v šolo. To se pravi, da je vsak človek odvisen od svoje motivacije, vedoželjnosti, primarne motivacije, ali bo zanimalo, ali bo hotel še to zvedeti, pa še nekaj druga, pa še nekaj druga naprej, ali pa bom pasiven in sedel in čakal, da mi bojo kaj naročili, pa rekli, če ni izpita, ni treba znati, če to ne sprašuje, ni treba. Jaz sem študentom kdaj svetovala, se nekaj gledajte, če vas zanima stroka, potem študirajte te vire, pa boste precej odkrili in znali. Če pa hočete izpit narediti, vam svetujem, da greste pred moj kabinet, ker so bila včasih ustni izpiti, vprašate študentom, ki hodijo ven, kaj sprašuje, in vsak profesor je malo obseden od nekih svojih področij in svojih vprašanj, zato se vprašanja ponavljajo in pridete na zelo reducirano osnov nekaj vprašanj, ti se naučite in boste naredili izpit. Odločite se sami, kaj vas zanima. Ali to biti, da znam jaz to, da obvladam, ali pa da napravim izpit. In velika razlika je danes tudi nova paradigma, ali hodiš v službo, ali hodiš delati, a ne Slovengradec. To so kompetence, ali delaš ti srcem, ali si motiviran, ali si vas angažiran z vsemi svojimi čustvi in sposobnostmi, ali pa hodiš samo, pa čakaš, časih je dolg čas, ampak plačo pa ne imam, službo tudi imam, ampak prodaš svojo dušo, zgubiš svojo dušo, če hodiš v službo in ne, da hodiš delati. Koliko imam še časa, da ne bom predolga? Še opozorili, koliko imam še časa? 10 minut. Koliko? 10 minut. Potem pa končam. Vam povem še nekaj za konec. Še paradigme na hitro, torej se pravijo znanja k motivaciji, ker viro je toliko, ti nimaš več učitelja za vratom. Ti moraš sam brskati po internetu, sam telefonirati nekomu, da se staviš to, kar se boš naučil. Od grupnega izobraževanja, razredov, seminarjev, tečajev, k individualnemu izobraževanju, od poklica, ko smo tako zaljubljeni v poklice, pa so nam povedali, da bomo do penzije opravljali 7-8 različnih del, k kompetencam, to, kar je ta naš kolokvij sedanje zelo pomemben, kompetencam človeka, kompetence tudi za starijo, kompetence je treba obnavljati. A viste, če človekov razvoj gre, je neka strmina, ki se dviga navzgor in vi ste na tej lestvici, če ne greste naprej, nazadujete. Zato je to vseživljenjsko izobraževanje, ki je pa postalo usporedno z vseživljenjskim delom, kajti na delu se tudi učimo, z delom se tudi učimo in odkrivamo novo. In jaz sem en primer pripravila, pa vam nisem ga pokazala, Južne Koreje. Južna Koreja ima zelo razdeljeno prvo obdobje, drugo obdobje, tretje obdobje, je najbogatejša država na svetu po nacionalnem dohodku. Pričakovana starost je 90 let, standard je zelo visok, ampak število samomorov je v zadnjih 10 letih med upokojenci naraslo za 100%. Vsako leto za 10% gor. A vam kaj povi? Ampak ljudje so izločeni iz družbe. Človek mora biti v družbi, mora dejati, da ostane živ vitalen. Ali pa greš navzdol, ali greš navzgor, ali podpiramo razvoj, delo, delovanje, to niso službe. Vsak lahko družbi nekaj daje. Ali pa greš nazaj v regresijo. No, jaz bi vam
pustila te paradigme na duši, tudi kompetence. Ena od kompetenc je znati učiti se in potem mi rečejo študenti na izpitih, daj tudi po diplomci, jaz se jaz znam, jaz si vse izpišem, jaz si počrtam in potem to ponovim in znam. To ni to. Imeti kompetence za učenje je, da si sposoben biti direktor svojega izobraževanja. Da kombiniraš vire, da kritično slediš mislimi, da zagledaš, kaj je bistveno in kaj ne, da si dober strateg in plavaš med viri in tako postajajo nove vloge in nove pomembne vloge ustanov za izobraževanje odraslih. Zelo pomembne, da ljudem prebujejo to kompetenco, z nekaterimi programi že kar nekaj desetletij bi rekla, je to prisotno v izobraževanju odraslih, zato da vodiš in da se samostojno učiš, hodiš pa na svetovanje, na človeški odnos, iz oči v oči odnos, rabiš tudi mentorja, rabiš tudi svetovalca, rabiš tudi ljudi, ker človek se razvija ob ljudeh. Za zaključek še to, ko sem jezla Brucka, je naš profesor Schmidt rekel, vse Bruce, ki ste se za to odločili, da študirate, lepo pozdravljam, vas bodo, dragi moji, on je bil tak futurolog, ki ste znan, profesor, raziskovalec, vas bodo čakali pred fakulteto z Mercedesi. In mi smo prišli potem novi fresh diplomanti, ne, pa teh Mercedesov nikjer ni bilo. Tudi vas še niso čakali Mercedesi. Delajte še nekaj desetletij in vi boste edini upravičeni za imeti Mercedes, ker boste proizvajali ljudi. Hvala lepa.